Nogometni vratar, zanimiva, a nehvaležna vloga, kdor je zadnja ovira nasprotniku, ima posebno vlogo. Ne dovoljuje pa se mu pravice do napake. Med 26 člansko vijoličasto zasedbo na pripravah v Turčiji so ob 23 igralcih trije vratarji. Jasmin Handanović, Marko Pridigar in Matej Radan. Ste se kdaj vprašali, zakaj so Jasmin, Marko in Matej od vseh drugih možnih vlog na igrišču hoteli postati prav vratarji? Nekateri pravijo, da smo vratarji nori, ne sem. Jaz pravim, da ni tako enostavno to. Vlogo moraš imeti rad in že od malih nog ti mora prirasti srcu in če delaš to srcem, je to ena najlepših stvari. Pri meni je bila zgodba, ker oče bo igralec, tudi jaz hotel biti igralec. Vendar, ko sem začel trenirati, nekako ni bilo vratarja. Trener takrat me je postavil na gol, jaz sem šel in takrat naprej sem vratar. Čist preprosto, ker nisem moral teči preveč, tako da rajši sem se postavil gol. Čeprav sem tudi prvo kot igralec, ampak sem se zmeraj rajši vrnil na gol. In da so še danes ostali med vratnicama, ni dovolj le zagnanosti iz otroških let. Brez nenehnega izpopolnjevanja ne gre. Trije mariborski vratarji so pomembni, povsem enakovredni člani ekipe, ki pa ves čas ne sodeluje s soigralci, ampak delajo pod taktirko trenerja vratarjev Draga Kondiča. Večino časa na začetku priprav imam jaz na razpolago vratarje, ko pravim pač ta bazični del priprav z njimi, ko delamo več na moči, na vzdržljivosti in potem pa v toku tekmovalnega ritma imam isto z dogovorom z glavnim trenerjem vedno na razpolago najmanj pol ure, ko opravimo pač te zadeve, ki so potrebne, da vratarji ostanejo v optimalni formi. Ogled vratarskega treninga kaže, da je delo zelo raznovrstno. Na igrišče se za uspešno izvedbo prinašajo različni pripomočki. Dosti teh rekvizitov uporabljam tudi, tako da ni trening monoton. Vaj obstaja toliko in toliko, samo je pa potrebno nekaj pač nares spremeniti, da fantom ni dolg čas in da te vaje imajo svoj učinek. Učinek je dober, vaje so vratarjem zanimive, dovolj zahtevne, specifične. V bistvu mešane, ko so različne žoge, reakcije, ne veš, kako gre žoga po tleh, po zraku, ko se skrije udarec, ko enostavno moraš reagirati zadnjo sekundo. Vse pa se počne z jasno zastavljenim namenom. Vsak od fantov v rokavicah se zaveda, kaj si zastavlja kot glavni cilj, ko so na vrsti tekme. Napadalci si želijo na vsake tekme dati gol. Meni je pač moja glavna prioriteta, da vsako tekmo probam odbraniti, kaj se le da najboljše in s tem ohraniti mrežo nedotaknjeno. Pri delu ni popuščanja, prizadevnost je prisotna pri vseh, od najstarejšega do najmlajšega, ki ob skupnem delu izkorišča priložnost za zbiranje dragocenih izkušenj. Valjda sta starejša od mene, tako da od Jasmina sigurno, da kot reprezentančni vratar odnese zelo veliko, prav tako tudi od Mareta, ki je že dal dosti skozi. Učenja ni nikdar dovolj, pri metodah treninga so v vratarskem delu pozorni na vse. Tako uporabljajo tudi žoge različnih dimenzij za ocenjevanje različnih smeri letenja. Razvoj žog v nogometni industriji vratarjem pač ni naklonjen. Žoge so vsakič vedno hitrejše. Ti proizvajalci delajo na temu, da žoge vijugajo z razno raznimi smermi in problem je velik z ukrotiti te žoge, ne, za vratarje, tako da je treba dost posvetiti pripravi vratarja, kar se tiče tega. Ja. Treba je imeti hitre roke, hitre noge, še vedno pa ne gre z gotovostjo onemogočiti prav vseh potez nasprotnih nogometašev, ker so njihove napake bolj na očeh, ob predstavitvi vratarske zgodbe ne moremo mimo tega, da se morajo soočiti tudi z dodatnim bremenom, a so že vajeni živeti s tem. Enostavno, tako kot mi rečemo med sabo, ne, mi smo druga pašta, ne, tako da, kaj ne rečem, je večja odgovornost, enostavno napake ne smejo biti prisotne, če so, enostavno upaš, da te ekipa izvleče ali pa v bistvu, da popravi tvojo napako in tako, ko jaz popravljam njihove in tle se ujemamo, ne.